Podajte se v nove avanture s svojimi novimi pohodniškimi čevlji Walkmax Fit. Skrivnost je v njihovem zaobljenem podplatu, ki aktivno zmanjšuje pritisk na vaše sklepe. Za lahek korak užitek v hoji ter nebeško udobje. Za razliko od čevljev z običajnim podplatom, ki vašemu telesu povzročajo stres in bolečine, pa podplat Walkmax težo enakomerno porazdeli, razbremeni sklepe, aktivira mišice in celo izboljša vašo držo. Novi čevlji imajo dodatno oblazinjenje in ojačano konico. Pozabite na žulje, boleče prste in razbolele pete. Zgornja plast novih čevljev Walkmax je prevlečena z vodoodbojnim premazom Maxtex. Vsak vaš korak bo varen na vseh podlagah in v vsakem vremenu. In to zahvaljujoč posebno oblikovani strukturi podplata, ki preprečuje drsenje. Pridružite se več kot 5 milijonom zadovoljnih uporabnikov in uživajte v udobju, ki vam ga nudi Walkmax. Preporučim svim ljudima koji pate na bolove zglobova, kralježnice, da obavezno kupe, da naprave prvi korak za prema svome zdravlju u Walkmax tenisicama, jer su stvarno ugodne i stvarno pomažu i bol nestaje. Zaradi zaobljenega podplata Walkmax bodo vaša stopala u pravilnem položaju, gibanje pa bo naravno. Naprava za merjenje sil in pritiska TechScan pokaže razliko med čevlji z običajnim podplatom in zaobljenim podplatom Walkmax. Pritisk na stopala se popolnoma porazgubi. Na voljo so u 2 barvah, primerni pa so za ženske in moške vseh starosti. A to še ni vse. Ob naročilu boste prejeli tudi odlično darilo. Udobno športno jakno Walkmax Fit iz toplega flisa s privlačnim krojem za ženske in moške. Bodite aktivni v vseh letnih časih s pohodniškimi čevlji Walkmax Fit. V tej odlični ponudbi jih dobite za samo 64,90 evra. Pokličite zdaj in podarili vam bomo tudi športno jakno iz flisa v vrednosti 29,90 evra. Kliknite tudi na našo spletno stran ali obiščite naše prodajalne čim prej.